Kot vsako leto se je tudi letos na sončen aprilski dan odvijalo jurjevanje po ulicah Laškega. Jurjevo se po krščanskem izročilu praznuje na 23. 4. god svetega Jurija. Vendar pa praznik kot tak ne izhaja iz krščanskega, temveč poganskega izročila staroslovencev. Ti so praznik Jurjevo praznovali kot ustajenje in rojstvo pomladi. Jurija so slavili kot božanstvo, ki se rodi za časa današnjega božiča in potem vse do pomladi preživi v svetu mrtvih in nato ob prerojenju narave zopet prijide v naš svet, seboj pa prinaša zeleno življenje in rodovitnost. Jurijev sprevod v Laškem tako poteka po mestnih ulicah, kjer Jurij s svojim spremstvom nabira darove. V znak zadovoljstva daritve tako trikrat poskoči, otroci pa s pomočjo učiteljic zapojejo tradicionalne pesmi in tako naznanijo krajanom in krajankam uspešno leto. Letošnje darove so otroci prejeli v pivovarni Laško, ustavili pa so se tudi pri trgovini Tuš v Laškem, cvetličarstvu Cokan ter na Aškočevem trgu, kjer so jih pričakali darovi iz knjižnice Laško, Proteje Laško, pa tudi vintage art trgovine Katka in Rdečega križa Laško. Sprevod se je nadaljeval vse do slaščičarne Monet ter mimo banke, kjer so otroci prejeli košarice z darovi. Jurij s svojim spremstvom je svoj obhod po mestnih ulicah zaključil na občinskem dvorišču. Tam jih je s svojimi sodelavci in sodelavkami na koncu pričakal in obdaril tudi župan občine Laško Franc Zdolšek. V Laškem to vrstno praznovanje prirejamo že 29-tič, kar pomeni, da smo s pomočjo možnarja uspeli ohranjati dolgoletno tradicijo jurjevanja in s tem prikaz starega praznovanja preko šeg in ljudskih običajev. Nekaj o samem jurjevanju in pripravah na 30. jubilejno praznovanje nam je povedal predsednik Zveze možnar Ivan Medved. Drugo leto poteka 30. leto jurjevanja. Kakšne so priprave? Bo kaj posebnega? Ja, seveda. Vsaka obletnica zahteva nekšen drugačen pristop ob tem in to bomo nedvomno izkoristili. Ne? Nameravamo narediti razstavo v muzeju za temi eksponati, zato smo jih letos povabili malo več, da izdelujejo piščali, rogove, palice in te bomo probali spraviti in jih bomo imeli za razstavo in potem tudi za okrasitev izložb po Laškem, tako da bomo tega zelenega Jurija, jubilejnega, nedvomno dobro pripravili. Otroci se ob prazniku oblečejo v pastirje in pastirice. Deklice z venčki na glavi delijo cvetje, medtem ko dečki poskrbijo za čim bolj glasen sprevod, ki z rogovi, piščalkami in prdci prebudi še tako zapoznele znanilce pomladi in vzpodbudi naravo, da se prebudi. Velik delež pri obujanju tovrstnega praznovanja pripomore šola, saj učiteljice z učenci osnovne šole Laško ter podružnične šole Debro vsako leto skrbno pripravijo program, ki se po povorki odvije na občinskem dvorišču. Tukaj otroci pripravijo program starih ljudskih plesov, hkrati pa vsako leto poteka tudi tekmovanje za najdaljši in najglasnejši rok, ki ga izbere komisija. Letošnji zmagovalec nam je o tem, kako je prišel do zmagovalnega roga, zaupal tudi sam. Boš mi najprej povedal, kdo ti je rog sestavil, si ga sam? Ne, sosed.
Otroci se ob koncu prireditve lahko okrepčajo s cvrtnjakom, kruhom in bezgovim sokom, medtem ko si mimoidoči na stojnicah lahko ogledajo še tradicionalni prikaz pletenja venčkov in izdelave rogov. Če zime nismo uspeli odgnati s pustom, se je pomlad zagotovo prebudila z jurjevanjem. Ohranjanje tako lepe tradicije ter trud staršev, otrok in seveda učiteljic je bil poplačan. Otroci pa so se ob praznovanju jurjevanja nadihali svežega zraka, se skupaj poveselili in domov odnesli košček običajev svojih prednikov, ki so to vrstno praznovanje v veri v plodovito in uspešno leto praznovali mnogo let, preden je Jurij kot tak sploh postal svetnik.